Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav in dobrodošli v novi oddaji s farmacevtom za zdravje. V gosteh smo v Pomurskih lekarnah, Sveti Jurij ob Ščavnici in današnja sogovornica, kot ste že vajeni, magistra Polonca Fiala Novak, magistra farmacije. Lepo zdrav. Lepo zdrav tudi vam in seveda vsem našim gledalcem. Čas jesenski, napol zimski, ko začnemo tudi počasi kašljati. Takole, v navednicah seveda. Kaj pravzaprav je kašelj? No, tako je, danes bo oddaja nekako namenjena kašlju, simptomatiki, ki pravzaprav nikoli ni bila pravzaprav neka tabu tema, danes pa vemo, da je skoraj da nedopustno, da kdorkoli, kjerkoli pravzaprav zakašlja. Pa vendar, kot ste rekli, jesensko-zimski čas je, s tem tudi ne samo koronavirusi in pač virus SARS-CoV-2, ki se ga tako izjemno bojimo v teh časih, ampak tudi ostali virusne obolenje, kot so prehladi, gripa in tako naprej, takšne in drugačne viroze, kjer je spremljevalec simptomatika, tudi kot pravite, kašelj. Zdaj, kljub temu, da si ga ne želimo, leto še posebej, ne, da pravzaprav ljudje, ko prihajajo v lekarno, opazim, ko opisujejo simptomatiko, kašelj kar radi izpustijo, da ne bo kdo pomislil, kaj pa, če je korona pozitiven. To se pravi, kljub temu se nam bo pojavilo tudi v današnjem času, v teh jesenskih, tudi potem v zimskih časih, da nas bo nekako kašelj podražil, zaščegetal in bomo pač morali skašati. Kako pravzaprav postopati, kaj narediti, da bomo temu pač kos, bo današnja tema oddaje. Kot pa ste rekli, kaj pravzaprav kašelj je, sem nekako že uvodoma malenkost nanizala, to se pravi je simptomatika. Ni zgolj bolezen kot taka, ampak simptom. Je pravzaprav znak, da so naše dihalne poti vzdražene. To se pravi, kadarkoli v naših dihalnih sistemih prije do nekega draženja, iritiranja, rečemo, ne glede na vzrok, takrat se ta refleks za kašelj prebudi, zbudi in mi zakašljamo. To se pravi, lahko rečemo, da je pravzaprav kašelj obrambni refleks našega mehanizma, s tem namreč skuša nekako telo obvarovati nas pred virusi, bakterijami, ki prihajajo potem v dihala, pred kakšnimi dimi, recimo kakšnimi tujki pri otrocih in tako naprej. To se pravi, lahko rečeva, je simptom, ni kot tak bolezen, ampak simptom in je obrambni mehanizem našega telesa. Nekaj ste že povedali, Polonca, o vzrokih. Kaj so vzroki za kašelj? Tako je, vzroki je, bom rekla, kar izjemno veliko. Če se orientirava predvsem na današnji čas, to se pravi, kot smo rekla, virus, prehladu, grip in tako naprej, tukaj je ponavadi tista akutna okužba, vzrok, da mi začnemo kašljati, to se pravi, navadno, če smo prehlajeni, če imamo gripo, prehlad, vemo, da nas spremlja kašelj. To se pravi, vzrok je temu, da se tukaj ta sluznica nabira, da je sluznica nabrekla in potem nas odraži, kot pravimo, hoče telo to sluz izkašljati iz dihal, kar je pravzaprav pozitivno, s tem preprečujemo, da bi ta sluza tekala naprej v globlje ali pa spodnje dihalne poti. Potem je vzrok pogosto kronična kakšna bolezen. Govorimo predvsem o astmi, o alergijah, ljudje ponavadi potem v pomladanskem času tožijo, kar naprej kašljam, pa nisem prehlajen in tako naprej. Pa potem ugotovimo, a ja, tukaj pa gre za alergijo, to se pravi za kronično bolezen. Tudi morda predvsem srčni bolniki ali pa tisti bolniki, ki še niso na terapiji, pa imajo težave z srčno-žilnim sistemom, pogosto kašljajo, pogosto je predvsem kašelj tisti znanilec, ki človeka zbudi po noči. Takrat lahko pomislimo, da je tudi tukaj vzrok. Nadalje danes pogosto nekako poudarjamo, da je stres neki poglaviten krivec za marsikaj, tudi za povečano izločanje kisline želočne, ta pa je potem lahko vzrok tudi kašljo. Veliko ljudi se oglasi v lekarni, potoži, kar naprej kašljam, vse sem poskusil, potem nekako preko pogovora ugotovimo, da pa ta kisina zateka nazaj v požiralnik, v žrelo, v grlo in tako naprej in potem to draži in kašljajo ljudje. To se pravi, tukaj zdravimo osnovno bolezen kot tako. Rekla sva že razno razne tujki, predvsem majhni otroci, bodimo pozorni, vse tlačijo v usta, tudi v nos, to se pravi, potem je, hvala Bogu, obrambni refleks, ki s tem kašljem lahko to izvržejo, razni dime, cigaretni dim, prah, onesnažen zrak in tako naprej. To se pravi, vse to je tisti vzrok, ki lahko privede do kašlja in ne smemo pozabiti tudi določeni stranski učinki določenih zdravil.
Predvsem tukaj izpostavimo zdravila za zniževanje krvnega tlaka, tako imenovana skupina ACE inhibitorjev, ki imajo zelo, zelo pogosto izražen stranski efekt v tem, da povzročajo taki suh, dražeč kašelj, ki ga ni moč oblažiti. Takrat pomislimo, aha, tukaj gre za zdravilo in potem skupaj z zdravnikom se dogovorimo oziroma spregovorimo o zamenjavi tega zdravila. Pisana paleta vzrokov, kot vidimo, na vse imamo neki vpliv, ampak danes morda se osredotočimo predvsem na te virusne vzroke oziroma te prehladna obolenja. Slišal sem, rekli ste suh kašelj. Poznamo več vrst kašlja, jaz poznam suhega in poznam onega drugega, ne? Tako, ko izkašljuješ. Ne? Tako, suh kašelj bolj draže, pa nič se ne rešiš tega. Ne? No, s drugim pa že potem vemo, da gre na boljše, mogoče celo. Ne? Res je, tukaj ponavadi smo včasih, bom rekla, nadležni, ko prihajajo pacijenti v lekarno, pa rečejo nekaj za kašelj oziroma proti kašlju, mi pa začnemo kar malo vrtati, kako pa kašljate, kakšen kašelj je. Včasih ljudje pravzaprav postojijo, niso toliko opredeljeni, kar se tiče kašlja. Tukaj bomo danes dala poudarek, kašlja res, kot pravite, dve vrsti sta, suh, dražeč kašelj, ki samo draži, to se pravi na silih kašlju, pa nič ne izločamo, dobene stozi dočim, potem ta moker, bomo rekli vlažen kašelj z nekim izločkom, pa je kašelj, ki ga moramo pravzaprav mi spraviti ven. To se pravi, ga nikar ne zaviramo, ampak je taki produktiven kašelj, ki izloča potem stozi. In ti dve vrsti kašlja, v grobem rečeno, zahteva ta drugačen pristop, drugačno zdravljenje, če želimo, da pozdravimo tako kašelj, kot tisto osnovno bolezen ali pa vzrok, ki je do kašlja privedlo. Rekli ste, pozdravimo, ne? Blaženje, zdravljenje kašlja, na kakšen način? Ja, to pa je ponovno tisto vprašanje, na katerega naši gledalci čakajo, da bomo dali kakšen odgovor, kakšen pameten na svet. Tako. Tudi danes bomo temu tako poskusila. To se pravi, kadar pacijent pride v lekarno, potoži kašljem, kaj mi je storiti, bomo vedno nekoliko najprej malo podrezali v pacijenta, kot sva že rekla. Tudi v tem smislu, kako dolgo traja kašelj, ali so to napadi kašlja, ali je človek pri tem tudi čuti neko bolečino v prsih, mogoče glavobol, ali kakšna simptomatika druga, ki spremlja ta kašelj. Potem bomo pozorni na že obstoječo terapijo, bolezni, morda, kot sva rekla prej, alergije, astme, kakšna kronična poslabšanja teh bolezni. In še na podlagi tega potem preidemo na to, kako pa ta človek kašlja. Torej, če bo človek opisoval, da kašlja suho, da ga draži, da ga ščegeta v grlo, in jaz vedno vprašam, izločite, kakšen sluz izhaja potem iz teh dihal. Če reče pacient, ne, samo draži, ščegeta me, potem bomo pristopili k blaženju. To se pravi pomirjanju suhega kašlja. Zdaj, po čem bi posegli, lekarne so polne takih in drugačnih od zdravil, prehranskih, dopolnil in tako naprej. Predvsem bomo tukaj izpostavili recimo pripravke, ki jih lahko imamo tudi doma, kakšne čajne mešanice, kakšna zelišča so pravzaprav vedno zelo aktualna pri ljudeh. Za pomiritev bomo predvsem posegli po kakih slezovih koreninah, slezovih recimo siropih iz lekarn, potem kakšen trpotec, sirop iz trpotca je izjemno dober, antitusik temu rečem, to se pravi pomirja naš kašelj. Potem kakšen slez v obliki pastil iz lekarn, to se pravi slezenovec, islandski lišaj, tudi takšen obloži sluznico žrela grla, ne draži potem in potem tudi manj seveda kašljamo. Tako da izbira je kar pestra. Kar se pa tiče močnejših učinkovin ali pa kar se tiče zdravil, pa lahko rečemo, da so predvsem zdravila, ki imajo učinkovino, ki zavira ta center za kašelj, to se pravi, kašelj s tem nekako pomirimo. Kdaj ponavadi antitusike oziroma pripravke za pomirjanje kašla svetujemo? Vedno sem rekla, ko je kašelj suh, ko samo draži, pa tudi takrat, kadar človek ima mogoče produktiven kašelj z izločkom, pa zvečer nikakor mu kašelj ne pusti spati. Takrat rečemo, čez dan pustimo, zvečer pa kljub temu pomirjamo. Tudi pri otrocih je tako, da potem se lahko otrok naspi, da se lahko starši naspijo, da kar naprej kašelj ne draži, potem zraven še grlo razdraži in tako naprej. To je kar se tiče zdravil pripravkov za pomiritev. Kar se pa tiče pripravkov zdravil za, bom rekla, produktiven kašelj, kašelj z izločkom, z izmečkom, vlažen kašelj, tukaj pa vedno zlato pravilo, tega kašlja nikar ne zavirajmo. Zakaj ne?
Če bomo mi to lepo zavirali z temi antitusiki, o katerih sva govorila, bomo vso to sluz, ki se nabira v dihalih, potiskali še globlje, v nižje dihalne poti, kar seveda potem zraven pridejo bakterije, okužba takšne in drugačne in prihaja do zapletov. Prihaja do lahko pljučnic, bronhitisov, predvsem pri otrocih je to izjemno hitro. To se pravi, takšen kašelj moramo mi spodbuditi, da se bomo izkašljali. Kaj bomo uporabljali? Ekspektoransi jim rečemo, to se pravi zdravila, pripravki za izkašljevanje. Govorimo predvsem o kakih zeliščnih pripravkih. Vemo, doma imamo vsi smrekove vršičke oziroma jih svetujem, da si jih naši gledalci naslednje leto pripravijo. To je izjemno dober ekspektorans. Potem redkvica, recimo doma črna redkev, med pronica skozi to redkev in potem je izjemno dober ekspektorans, ko deluje kot taki. Timijanov sirup ali pa timijanov čaj. Doma vsak vrt verjamem, da timijan oziroma materino dušico premore, to se pravi posušimo jo, imejmo jo doma tudi za blaženje teh kašljev. Kar se pa tiče sinteznih učinkovin, pa spet se pravzaprav šibijo police, široka paleta teh, vedno se na podlagi starosti kroničnih obolenj potem odločamo, vedno pa radi svetujemo zraven, kadar je kašelj vlažen, torej z izmečkom, veliko tekočine, razen seveda ledvični in srčni bolniki, kjer to ne prije upoštev, ampak sicer z tekočino, to sluz, ki je nabrana v dihali, lepo razrečimo, potem se lažje izkašljamo in bo veliko, veliko lažje. To je nekoliko nasplošno, kar se tiče potem blaženja, kot ste rekli, ali zdravljenja kašlja. Je lahko tu kakšna zadeva predozirana? Na kaj moramo biti pozorni pravzaprav pri blaženju, pri zdravljenju kašlja? Zagotovo. Vsako zdravilo, tudi prehransko dopolnilo, lahko ima seveda stranske učinke, ki zavisijo v veliki meri tudi od odmerka. To se pravi, vsako stvar lahko predoziramo. Kot pravimo, prava količina za pravo bolezen na pravem času, s pravim nasvetom, ko me prinese potem tisti pravi učinek, rezultat. Magistra Polomca Fiala Novak, v začetku ste nekaj omenili, vsak dan smo sicer tega deležni, COVID ljubi 19, ne? Kaj pa kašelj, ki je povezan s COVIDom? To pa je verjetno več ni mačji kašelj, kot radi rečemo, tistim blagim kašljem, ampak je gotovo že neki poziv k alarmu, ne? Res je, ta korona kriza, če tako le rečeva, nas je pravzaprav v hipu nekako svet ustavila, spremenila naš ustaljen način razmišljanja, delovanja in tako naprej. In tudi pri kašlju, kot sem že uvodoma rekla, pravzaprav nihče več ne upa kašljati. To se pravi, je skoraj da nesprejemljivo. Pa vendar, kašelj kot tak ločiti potem od kašlja, ki je značilen za COVID-19 bolezen, je izjemno težko. Moram priznati, da pravzaprav ljudje včasih poprašajo, kako naj to ločim z nekim dokazovanjem mikrobiološkim testom, torej na prisotnost virusa SARS-CoV-2, ali je ta pozitiv ali negativen, ne bomo mogli določiti, za kakšen vrste kašelj gre. Zato smo mi pravzaprav sedaj pozorni na vsak kašelj. Res pa je, da morda nekoliko damo nekih nasvetov, kar je pa vendar je značilno, predvsem za COVID-19 bolezen, ni toliko značilen produktiven kašelj, čeprav, poudarjam, se lahko pojavi, vendar je nekoliko bolj specifičen ta suh, dražeč kašelj za ta COVID-19, ki traja kar nekaj časa, pojavlja se v napadih, 2-3krat na dan, tako je res po nekaj ur lahko trajajoči kašelj v tistih res hudih primerih. To se pravi bolj suh kašelj, spremlja ga običajno povišana telesna temperatura, otrujenost v bolečine v kosteh, mišicah, ampak to je pravzaprav vse podobno kot tudi pri gripi. Morda tisti simptom, ki nekoliko izstopa, je izguba vonja in okusa, čeprav spet, če smo realni, tudi pri prehladu pogosto izgubimo okus in vonj, ampak slej, ko prej pride nazaj, no, pri tem COVID-19, ta težava kar lahko vztraja. Zato vedno radi rečemo, kakršen koli kašelj sedaj se pojavlja z določenimi simptomatikami dodani, vedno je treba kontaktirati osebnega zdravnika. Ne hodimo sedaj okrog, obnašamo vse, kot da smo potencialno kužni, pokličimo zdravnika, povemo svoje težave in potem bo nadalje odredil, kakšen bo postopek. S tem, ko hodimo na okrog, pravzaprav seveda dajemo možnost eventualne širitvi tega virusa, pa tudi na vse zadnje vseh drugih obolenj dihal, ki so sedaj pogoste. Tako da letos res pozivamo, bodimo pozorni,
vsaki kašelj nekoliko potelefoniramo zdravniku in mu ga opišemo, pa bo veliko, veliko lažje. Običajno vas vprašam na koncu, kaj storiti, kaj lahko sami storimo. Povedali ste že v tem primeru, ne, ker ne vemo, za kakšen kašelj gre, ne, da se predvsem čuvamo. Ne. Čuvamo samoizolacija, sami lahko največ naredimo. Tudi v primeru druge okužbe s kašljem, ne z COVID-19, ne bomo pomislili na samo ta kašelj, ampak tudi drugi. Še morda kakšen nasvet za konec, kako lahko preprečimo, da bi v teh dneh kašljali. Ja, takole seveda, kot ste rekli, preventiva je vedno boljša kot kurativa, torej bodimo pozorni, pazimo nase, na svojo družino, na svoje bližnje, s tem, da nekoliko tudi lahko ukrepimo odpornost, to mogoče v naslednji oddaji o tem tudi spregovorimo. To je tista bistven pogoj, da bomo lažje napadali cukrov, če tako da rečem. Na vse zadnje sva rekla veliko tekočine, s tem vlažimo sluznice, tako v žrelo, v nosu in tako naprej. Suznice kot prvo nimajo rade vlažne suznice, virusi nimajo rade dejansko vlage kot take. S tem nekoliko že preprečimo okužbe. Zrak v stanovanjih nekoliko dajmo navlažiti. Vemo, da doma sedaj je vse kurilna sezona, zrak se izsušuje, to še nekoliko bolj spodbudi k kašljanju. To so taki ukrepi, ki lahko doprinesejo. Pogosto poudarim inhalacije, predvsem pri tistih ljudeh, ki imajo težave, pogoste težave, z dihali, z kašljem, z razno raznimi temi virozami v teh časih. Tisti, ki so vedno obolevali, bili pogosto res prehlajeni, svetujemo sedaj preventivno izvedete kakšno inhalacijo na dan. Ne govorimo o eteričnih oljih kot takih, kaj te lahko pri preobčutljivih ljudeh izzove kontrareakcijo. Govorim predvsem o inhalacijah z fiziološko raztopino, ki predvsem dihala vlaži. To se pravi, ti osnovni ukrepi, pa kakšen čaj doma, da se skuhamo, predvsem smo rekli, timijan bi bilo smiselno, da imamo doma kakšno kamilico, kakšno meto, lipo, takšna kombinacija je vedno dobrodošla, tudi kar se tiče kašlja, vlaženja teh dihalnih poti, pa verjamem, da bomo leto z temi nasveti nekoliko lažje ali pa boljše ognali tudi naše težave z kašljem in da bomo to jesen, zimo nekako dočakali zdravi in potem naslednje to bo korona kriza. Upamo, da za nami in bomo tudi upali veliko bolj kašljati oziroma o tem tudi spregovoriti s tem namenom tudi današnja oddaja. Magistra farmacije Polonca Fiala Novak, hvala za današnje nasvete. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ob koncu seveda tega, kar smo danes govorili in nasploh v oddajah s farmacevtom za zdravje, čuvajte se, pazite na svoje zdravje, da boste lahko še naprej spremljali seveda oddajo s farmacevtom za zdravje. Do prihodnjič, vse dobro in veliko zdravja!